Lepo pozdravljam dva izjemna muzičarja. Jernej Dirnbek, Dimek iz Rogatca. Zdravo. Res je, zdravo. Rogatec? Kje je Rogatec? Če se človek pelje mimo Ljubljane, Celja, Šentjurja, Šmarja, Rogaške Slatine, pol še kakih 5 kilometrov in prideš do Rogatca. Skoraj na meji s Hrvaško. Tam blizu Rogaške Slatine trenutno živijo Davorjevi starši, sicer Celjani Zelenice, prihaja Davor Klarič. Lepo zdrav, Izi, lepo zdrav poslušalcem Radio Koper. Opus vajnih del je izjemen, v Jernejevem primeru tudi literarni opus. 20 in več let ustvarjanja v zasedbi Mi dva je naplavilo ogromno sklad, bila je Črtica, bila je Teta Estera, bila je Čista jeba. Ne, to smo tudi. Je še vedno. Ja, še vedno je. Ja. Kako živita v teh časih, te Čiste jebe? Ja, v skladu z besedilom. Ne. Jaz priznam, da kljub temu, da imam res polne žepe družine in medsebojnih stikov, noro pogrešam druženje, noro pogrešam gostilno, pa kak koncert, ki bi ga ali obiskal, ali pa na njem sam zaigral. Kaj pa Davor Klarič pravi? Davor Klarič mimo grede res. Danes jutraj sem že povedal poslušalkam in poslušalcem, veliko je bendov, pri katerih si nastopal in še vedno pravzaprav nastopaš. Od Shank Rockov, Elevatorsov, David Dolje je izjemen projekt, pri katerem si bil, Laibachov, Magnifico, Kreslin in tako naprej. Davor, kako si ti? Ja, mislim, moram reči, da tako v redu, mislim. Zdravje služi, vse v redu, drugače pa pač najbolj pogrešam koncerte, koncertna druženja, v bistvu pogrešam ta feedback, ki ga dobiš na odru, to kroženje energije, to me, bom rekel, najbolj pesti. Drugače pa ustvarjalno se dela, zaključujejo se dve plošče, dela se še na parih projektih, tako da moram reči, da studijskega dela je dost. Kot sem pa rekel, je pa res pogrešam koncerte in dobro. Ta oddaja je pretežno namenjena muziki v živo. Zato smo vaju poklicali. Vem, da imate veliko za povedati in veliko za odigrati. Katera bo prva? Smo se odločili, da bomo za presekat eno malo pivo. Krasno. Ura je prava. Ajde. Star sem dosti in razumem, da ma kdo pač raje svojo klet dvorišče od izletov tuje kraje. Da je point življenja boljši avto od soseda, drag bicikl in fasada barve sladoleda. Štekam maratonce, lovce, jehovine priče, to da veternice le pri nas morijo ptiče. Da so naše avtoceste dražje kot tujini in da vlaki vozijo še zmer prvi brzini. Vse razumem nekaj, pa mi je nepredstavljivo, kak ma lahko kdo na svetu raje malo pivo. Zastopim tudi cene stanovanj v Ljubljani, da nam že po 20 let vladajo isti župani, da je komu fajn izgled pomembnejši od hrane, Herbalife častilke za prisežene vegane. Štekam snobe, japije, priležnike sistema, da glih naše v ključnih trenutkih zvije trema, da največji avtori kopirajo od tujih, da so narodnjaki danes v usnju in tatuji, telefonske studije, ki kličejo vsiljivo, ampak da ma kdo na svetu lahko raje malo piro. Thank you.
Razumem vse, ki jih novice spravijo do besa, da je modro biti tiho v dnevih PMS-a, da je treba ostati pred peto, kadar greš v planine, da si po obisku Stožic zaželiš tišine, tudi da je mladim več doneta kot do družbe, da bo letos nek spet presenetil čestne službe, pa da so najbogatejši včasih najbolj bogi, da še nismo zreli, da živeli bi v slogi. Vse požrem še naše sodstvo in oblast dušivo, menadžerje, ki bogatijo grabežljivo, fajmo štreki deci govorijo ljubeznivo, ampak kak hudiča mala, kdo raje malo pivo, kak hudiča mala, kdo raje malo pivo. Malo pivo v izvedbi Dimeka in Davorja Klariča v studiu Hendrix. Gremo po vrsti, če lahko. Sicer smo to že povedali, če se ne motim, pred dobrima dvema letoma, ko sta prvič gostovala pri nas, ampak vendarle, ključ do tega dueta. Pri meni, se pravi, polovice članov je bil razlog v tem, da sem stopil na samostojno pot, da sem po dobrih 20 letih dela državni upravi rekel adijo redni službi, in me je ratalo malo strah, da mogoče pa se samo z bendom ne bo dalo preživeti, oziroma kaj pa, če gre tam kaj narobe. In da je zaradi tega dobro imeti še vsaj eno področje, na katerem je človek dejaven. Hkrati s tem pa se je skozi vso to moje dolgoletno ustvarjanje nabralo kar nekaj pesmi, ki nekak niso najbolj sodle v ta midva koncept. Ali so bila to predolga besedila, preveč zajebanska, preveč šansonjerska in podobno. In potem je naneslo, da sem srečal Davorja, mu predlagal sodelovanje, bil je takoj za in res še danes smo hvaležen, da je šel skozi ta zelo dolgi in mučni proces iz mene narediti nekaj, da je vsaj približno v stanju nastopati. Ampak kaj te je pritegnilo pri njem, me zanima? Mene pri Davorju? Yeah. Ja, to, da je v stanju na katerikoli inštrument s tipkami nadomestiti cel bend. Davor, tebe bom vprašal kontra. Kaj pa je tebe pritegnilo pri tem fantu? Da si mu rekel da, namreč to ni samo po sebi umevno, zasedbi mi dva si ne na zadnje prvič rekel ne, če se ne motim. Ja, to je pa precej smešna zgodba, bom šel nazaj v to. Ne, ja, ampak ne predolgo. Ja, zasedbi mi dva si ne rekel ne, zato ko sem se kao malo smislo, se bo čez 14 dnev in spet poklical, ne, pa bom takrat rekel, da imam cajt, sem pa če rekel, ja, zaseden sem, no, in potem je do tega klica trajal v bistvu 2 ali 3 leti, ne, in pa sem se takoj valjda priključil, ko me naslednjič sem mu prav povedal takoj, da zdaj pa ne bom več za jo, ne, in da se takoj priključujem bendu. Z Dimekom sem začel sodelovati posledično, ker sem pač prišel v bend, ne, sem se začela več družiti, definitivno me pa pritegne, bom rekel, ta iskrivost v tekstih in ta, bom rekel, presežek v nekem upisovanju situacij, zgodb in pa humorju, ki ga Dimek premore mnogo. Kako se odločaš, koga boš oplazil z jezikom? Jernej? Fijah, ponavadi tistega, ki me najbolj iritira. Zdaj pa to je včasih človek, pogoste kaka navada, kak dogodek in taki pol ne utečejo. Katera bo naslednja? Naslednja bo pa ena taka lepa, ki pravzaprav nima nič zbadljivega v sebi. Pesem, ki je mogoče na Primorskem malo manj zastopiti, zato ker govori o tem, da zunaj pada sneg. Okay. Rečmo jo bolj redko zastopiti. Ok, gremo. Zunaj pada sneg. Zibiskaj dela. Prazen je dan, prazna primestna postaja.
senca beže, polja kopnija u temi. Skoz okna glej, smih želja mroko podaja. Kupi daril, jes spaleno želim. Da bi preživel ta večer s teboj, povrnil radost in spokoj ob dragem vinu, ki prinaša glavo bolj. Ko zunaj naletava prvi sneg, smil bi s teboj dotlej na ti noček, ugasne zadnji žarek prazničnega dne. Kratek drget, um spet zagrabi ročaje. Škripanje vrat, stopam v meglo in mraz. Center je živ, mlad par lovi otročaje. Lučke iz smrek rišejo znani obraz. Jaz bi preživel ta večer s teboj, povrnil radost in spokoj ob dragem vinu, ki prinaša glavo bolj. Ko zunaj naletava prvi sneg, snil bi s teboj dotlej, da ti v oči ugasne zadnji žarek prazničnega dne. Jaz bi preživel ta večer s teboj, povrnil radost in spokoj ob dragem vinu, ki prinaša glavo bolj. Ko zunaj naletava prvi sneg, snil bi s teboj dotlej, da ti v oči ugasne zadnji žarek prazničnega. Ugasne zadnji žarek prazničnega dne. Zimska idila je naslov singla, ki ste ga izdala nedolgo nazaj. Kako pri pisanju besedil, Jernej, premaguješ mejo med obrtniškim in tistim, kar zares misliš? A sploh to počneš? Ja, je res. Veš, kak, včasih napišem kak tekst tudi za koga drugega. In tam res težko rečem, da sem kaj drugega kot obrtnik. Ne? Zato, ker pač pride melodija, pride ponavadi že kaka želja za temo in potem pač napišem verze, ki pašejo tja in so, bi rekel, morajo biti tako dobri, da mi ni nerodno stati za njimi. Ne? Ni pa do tistega notranjega vzgiba, da bi jaz želel o nečem nekaj povedati. To pa je skoraj izključno pri teh stvaritvah, ki jih počnem za duet oziroma za naš bend. In to je tisto, kar loči. No? A danes, veš, v tem času fast fooda, v času, ko večina
želi taka univerzalna gesla, take instantne resnice, torej na prvo žogo, je nekoliko nekaj, nekoliko globljega težje dostaviti. Ne? Kako ti funkcioniraš v tem smislu? Ja, človek je najbolj razočaran pravzaprav potem, ko napiše besedilo in se mu zdi dobro, ampak recimo je tudi v pesmi, ki je po vseh standardnih ok, pa jo predvajajo mogoče na ene treh programih nacionalke, pa če se glih zelo zmotijo še na kakem drugem radiju, ampak praviloma ne. Ne. A te to res tako zelo zmoti, a nisi pričakoval tega, ne, nazaj nisi dovolj star? Ja, kaj pa vem, ko smo začenjali, recimo so tiste naše pesmi, kar se vrtele vse posod. Ne. Zdaj pa se vedno manj in ne vem, ok, malo je treba biti samo kritičen, pa reči, da mogoče je to tudi, je treba v nas iskati kak razlog, čeprav se bolj bojim, da je v tem, da funkcija urednika izginja iz večine radijskih postaj in tisti, ki ga še imajo, recimo iščejo tudi nekaj globjega, večinoma pa ne. Davor, kratek komentar, tudi tvoj želim slišati. Moram reči, da sem malo odletel, tako da bom težko skomentiral. Okay, kako te lahko pripeljem nazaj? Dobro, pustimo tole. In ustvarjalni proces mi pove, kako nastajajo vajene pesmi. Vemo, jer ne pišem besedila, kot smo rekli, kako se pa ti lotevaš. Moram reči, da v glavnem jer ne piše tekste to itak, ne, in ima že, zmiraj ima, bom rekel, osnovno idejo, bom rekel, vsaj spremljave in melodije, ne, na kar pač jaz to pač v bistvu bom rekel, opremim ali pa oplemenitim z malo bolj sofisticiranim kakim akordom, ki je, ne, ali pa s kakim prehodom. Pač mogoče iz čist preproste pesmice naredim malo bolj spevno zadevco ali kakorkoli bi temu rekel, kar se tiče teh komadov. Drugače pa moram reči, da tudi dve pesmi sta prispevala tudi druga dva glasbena avtorja, to se pravi Pod odrom, ki jo bomo kasneje slišali, je napisala Nejša glasbo, pod Zimsko jedilo pa Gašper Konec. Ja, ki smo jo malce prej slišali, Gašper Konec, tudi izvrsten pijanist, da, če se ne motim. Ne? In se ne motim. Katera bo naslednja, fanta? A bi mi v naslednji demonstrirala ravno to, kar si povedal. Kako bi zgledalo, če jaz sam začnem in kako potem, ko se vključi Davor. Izvolite. Jadravska, ja. Vsi smo v najboljših srednjih letih, varno stran od žene in otrok. V navtične presežke smo deti, pod palubo morje je zalog. Varni dan pozabimo na stvarnost, da v življenju malo smo zašli, kljub kravati, audiju, fajn plači, dan za dnem počnemo, kar nam ni. Koga briga, če ni vetra, dokler nam zdržijo jetra, rum in džin sta naš adrenalin. Se nasmiha odkrmila, vajenje kretenov raznih vrst. Na barki polnih jajc doma ponižnih, po stranih, ko nam šef pokaže prst. Vse skrivnosti nautike pozna.
moja jadro sidro bum, par nagibov, da bo lepša vodka. Pol pa vrš, vrš, popive v konzum, koga briga, če ni vetra, dokler nam zdržijo jetra, rum in džin staraš, adrenalin, pijemo, kako živine, od marine do marine, miska tliganja, genček brancin. Da brez napake. Tudi v tekstu, tako živo, tako sočno zveni ta skladba, imam občutek, ko da si resno doživel to izkušnjo, jer ne? Je nekaj na tem, je, je. Ampak je, na Bledu ali na morju, dejansko? Zdaj, čist kratka zgodba gre tak, da sem enkrat šel na jadranje in so potem po koncu tele jadralski kolegi obstopili in vprašali, če bi jim napisal eno himno, ki bi jo potem oni peli na teh svojih odpravah, ne? Sem rekel, ja, lahko, ne, samo če jo boste res speli. Sem rekel, pa veš, da bomo, sam napiši tako, kot je res na jadranju. Aha. In sem napisal tako, kot je res na jadranju. In to je to, od ruma do džina, do burje in juga. Kar smela se mi zdi ta odločitev, ko jo takole gledam, da sta izbrala ta žanr, ne, ta kabare, ki je daleč stran od glasnih muzik, ki sta jih igrala in jih ne nazadnje še vedno. Sta koga posebej želela nagovoriti? Ne, to je bilo čist preračunljivo. Slišala sma, da je Iztok Mlakar razprodan za 2,5 leta naprej, pa smo rekla, me ne bo nekaj trga še za najo potem. Aha, aha. Dobro. Tako da jaz sem pol ta David, ne? Razumem, razumem. A veste, da sem razmišljal, ni to vajen prvi koronski koncert? Tako prek spleta. Ne, a ste imela že kaj? Nisem zasledil. Ja, imela sva že nastop v jutranjem programu na Radio Maribor. Aha, okay. Mislim, da je kakaj 2 meseca nazaj pri Gregorju. Res pa, da če enkrat ukinejo regionalni servis RTV-a, smo pa čist na suhem. Koliko zares pogrešata tole zgodbo? Joj. Sicer je, govorim ta stage, ta kontakt, ta primeš. To je, kot da so ti noge odrezali, pardon, na izrazu, ja. Kot da ti manjka en del telesa, en del tebe, en tak bistven del, bom rekel. Ne? Ker jaz mislim, da če, a veš, če si enkrat pač cirka 30 let navajen biti na stage vsak vikend, ne, je to pol hud handicap. Ne? Ker mislim, da tudi recimo, se ne primirjam, ampak tudi večji bendi, mislim, da največji problemi glih pridejo ko pridejo nazaj domov, pa nimajo pol leta kaj zadelati. Ne? Takrat ratajo alkoholiki in vse to. Ne? Mislim, ker ko če bi pri vas več, kam biti s tem adrenalinom vsakodnevnim, vsakovečernim, ne? Pa ga pač gre ubiti v šterijo. Ne? To zdaj, da mi še tega ne moramo, ne? Ker ne moramo v šterijo. Razumem, ja. Vse je, drugače povedano, vse je fajn igrati radijskim poslušalcem, se smehljati kameram, ampak ne moreš primerjati tega s tem, da vidiš tam ljudi iz prve, druge vrste, ki se smejo med pesmijo, ki zaploskajo, ki pokažejo navdušenje in tak naprej. To je pa ta energija, ki je nadaljavo ne moreš dobiti. Ne? Prosim, če ste lahko kratko v tem odgovoru. Vse, ki so v zadnjem obdobju, torej v zadnjem slabem letu, ki so prišli k nam, sprašujem, kaj pa vam je dobrega dala ta? Kaj vam je dobrega dala ta čas, ta korona? Jaz bom zelo praktično povedal, tamle na Kozjanskem imam eno gorco vikendico in sem jo uspel konkretno obnoviti z lastnimi rokami v tem letu. Evo. Krasno. Davor. Jaz mislim pa, da mogoče se
na drug način zbližil svojo partnerko, ker pač zelo velik časa preživljamo zdaj skupaj, drugače oba dva ful delama cele dneve, ampak zdaj ipak več časa in se pač odnos postaja bolj zrel. Super. Spoznali smo ljudi, s katerimi živimo, ne? Ja, tako nekako, no, bi rekel. Ja. Ok, katera bo naslednja? Ja. Potem pa gremo zdaj obletnica. Tako, ja. Okay. Naslednja pesem se kliče obletnica. Okay. Namenjena pa vsem tistim, ki svoje praznovanja obeležijo na način, da imajo še vsi, ki se vozijo minbajte, kaj od tega. Lesihaj, sihaj, sprinčico, ti reja, dreja, ti drom. Ko boš slavil obletnico, ti dreja, dreja, ti drom. Sin moj, jutri boš 30. Ka snor, kak jubilej, kako preseganje vseh mej. O ne, ne pojde mimo kar tako, storim, da prav vsi izvedo, kako uspešen fan si bil, da si, da si, da si se nam rodil, dobil boš mlaj. Še lepši kot za prvi maj, pa če grem pon kočevski gost, da trden bo kot kamen kost. Dobil boš sliko na pano, ne eno, dve, vsaj pet jih bo, naj vsakdo vidi kakšen det, praznik, hladilnik mi in klet. Kako ponosno dvigaš glaš, drži se pametno kot znaš, korajžno sedaš za volan, tu če ko krava si nažgan. La laj, la laj, la laj, la laj, pa naj se vidim, sliši preko vseh meja. La laj, la laj, la laj, la laj, da se pri nas doma slavi obletnica. Dobil boš svoj prometni znak, da boš številko videl vsak, ki se tod mimo bo peljal, izvirno stop čudoval in majce prav za vse ljudi, ki bodo sred noči prišli, da snute presenetijo, čeprav računal boš na to, saj boš na hladnem že držal, narezek vino šnop skakal in kleti bo oblečen vlant, smrčal na jeti muzikant. La laj, la laj, la laj, la laj, pa naj se vidim, sliši preko vseh meja. La laj, la laj, la laj, la laj, da se pri nas doma stavi obletnica. Če ne bi takrat tak divjal, kot bi se v jajčece pognal, prihranil bi si bil se to, ostalim nam pa prav tako. Po drugi strani pa ne vem, če jaz bi kaj pridobil s tem, kakšen bi bil šele tvoj brat, če si ga ti pustil odzad. La laj, la laj, la laj, la laj, pa naj se vidim, sliši preko vseh meja. La laj, la laj, la laj, la laj, da se pri nas doma stavi obletnica. Veš,
zdaj gre 40 naprot. Morda je čas za svojo pot, počasi bi od nas ubral in svoji riti sam poslal. Sej ne da ni bilo s tabo fajn, a penzijem je vsak dan manj. Zato, ko greš, zakleni vrata, ljubeča mamica in ata. Super je bilo tole. Fanta, ura je že pol skoraj, ko moramo zaključiti. Z nami sta bila poslušalke in poslušalci Dimek in Klarič, en nesojni smučar, če se ne motim, ne, ljubitelj tehničnih disciplin, ljubitelj Bojana Križaja, tle imate judoista, republiškega prvaka, glasba je bila njuna druga izbira, toliko da veste, bolj za hec kot za res. Skratka, imate kaj povedati, organizatori, ko se lockdown odpre, vabljenih klicov na njihovo radijsko postajo, na njuno radijsko postajo. Vama vse dobro, prosim, če zaigrata še zadnjo skladbo, še pred tem se pa vam v imenu celotne ekipe Radio Koper zahvaljujem, ker sta prišla. Hvala, Izi. Hvala za povabilo. Hvala lepa. Z veseljem še kdaj. Okay. Včasih se zagledam z odra, oči mi dopustijo ožarjene obraze, ki iz množice strmijo. Belo polterja volaske, ki postava tam ob strani. Trop deklet v naših majcah, na ograji razigranih. Tu je par v srednjih letih, njen pogled je pol miline, no je ono že ima tretje pivo, s pivom čas hitreje mine. Znana družba v metomaha, slišali bi svojo pesem. Poleg njih mlad fan s kozarcem bled ugibal temo, kje sem. Tam pod odrom pod odrom, kjer srca se razpru. Znam, ko mat razpara prostor, godne najstnice kričijo na ramenih svojih princev, proti svodu poletijo. Čreda neugnanih placev v ritmu divjem se zaganja. Neko sladen tip s kravato gnjavi pri našal, ki žganja. Tam pod odrom, tam pod odrom, tam pod odrom, kjer srca se razpro. Od sobote do sobote se vrstijo kot valovi, pesmi dvigneni pogledi, noč otavali glasovi. Od sobote do sobote po pristanih naše struge, isti upi, iste zmote, le oči so vedno druge. Tam pod odrom,
kjer srca se razpro. Čisto zadaj pri shodu mirno slušam stara mama. Včasih sta hodila skupaj, zdaj odaleč.